Zadnji vikend v januarju je v Žalcu potekal že 14. Boomfest, mednarodni festival tolkalnih skupin. Na prvem koncertu in petkovi dopoldanski matineji je nastopila avstrijska skupina. V drugem delu večernega koncerta pa še tolkalisti iz Murske Sobote. Tudi tokrat so pred koncerti izpeljali glasbene delavnice, ki so jih vodili nastopajoči in člani skupine Slovenski tolkalni projekt, ki je lani praznoval 20-letnico delovanja. Drugi večer sta odprli glasbenici iz Tajvana, ki sta se predstavili z izrednim igranjem in vrhunsko tehnično dodelanim nastopom ter predstavljata vse tiste vrednote, ki jih tolkalec lahko doseže. Posebno presenečenje sta pripravili za skupino Bipop oziroma za njeni predstavnici Tinkaro in Alenko, ki prevzela letošnje ambasadorstvo festivala. Programski direktor festivala Dejan Tamše je namreč stopil v stik s Petrom Tovornikom, ki je v zelo kratkem času napisal priredbo največjih uspešnic skupine Bipop za dve marimbi. Sledil je še nastop najštevilčnejše zasedbe na tokratnem festivalu in sicer 15-članski tolkalni ansambel Tesenderlo. Pred polno dvorano doma drugega slovenskega tabora v Žalcu so se predstavili s pop-rock skladbami znanih izvajalcev. Navdušili pa so tudi z melodijami, ki jih poznamo iz oper. Kot je še povedal Dejan Tamše, bodo skupaj s pokrovitelji občino Žalec in Zavodom za kulturo, šport in turizem Žalec s festivalom nadaljevali vsaj še do leta 2026, ko bo na vrsti že 20. Boomfest.